Sam si predstavljam, da bi ta pika na i pomenila uvrstitev recimo med najboljšo deseterico. Tako rekam, naš šport nima prostora za napak, ne? Imaš pač tisto minuto in takrat je treba pokazati vse. Ne? Krasno, zdaj Ana Bucvik, naj zdrži še zadnjo strmino, naj tu nekaj doda. Tako je, na koncu prednost 27 stotink. Ana Bucvik bo najmanj izenačila svoj najboljši veleslalomski rezultat v karieri. Ne moraš se držati nazaj niti 2%, ne vem, tako res moraš iti na polno, pač, če hočeš zdaj biti v vrhu, da v bistvu ti ta riziko postane nekako domača, ne? Ker pač brez rizika ne gre. Lepo pozdravljeni v novi epizodi podcasta Benesere. V tej epizodi gostimo goriško alpsko smučarko Ano Bucvik Jogan. V tej epizodi se z Ano pogovarjamo o svetu profesionalnega alpskega smučanja. Ana v podcastu deli svojo športno pot od začetka pa do vrhunskega smučanja. Ana v podcastu deli tudi, kako ohranjati vrhunsko formo, ravnovesje med športom in vsakdanjim življenjem, ter kako skrbeti za mentalno pripravo in dobro počutje v življenju. Preden pa vas prepustim pogovoru z Ano Bucvik Jogan, pa vam predstavljam tudi našega novega sponzorja, podcasta Benesere. Kot nekateri veste, sem Bric in tudi podcaste snemamo na Dobrovem v Goriških Brdih, zato nam podpora lokalnega okolja ogromno pomeni. Z veseljem vam tako razkriva, da je naš nov sponzor Klet Brda. Klet Brda je vodilni slovenski proizvajalec in izvoznik vina, znan po svoji predanosti, kakovosti, trajnostni in spoštovanju narave. Klet Brda verjame v trajnostno vinogradništvo, kar se odraža v njihovi skrbni obdelavi vinogradov in spoštovanju naravnega okolja. Njihova vina nosijo zgodbo briških gričev in družinskih vinogradov, ki se združujejo v harmoniji med naravo in človekom. Preberite si več o Kleti Brda, njihovi zgodbi in ponudbi na spletni strani klet-brda.si in jih obiščite na Dobrovem v Goriških Brdih na eni izmed njihovih degustacij, kjer lahko doživite pravo vinsko doživetje. Hvala Kleti Brda za podporo, sedaj pa uživajte v podcastu z Ano Bucvik Jogan. Evo, Ana Bucvik Jogan, lepo pozdravljena na podcastu. Jaz sem se ful veselil tega pogovora, sva že bila en kup cajta na vezi, da narediva to, tako da sem se ful veselil. Tako da, lepo pozdravljena. Prvi tak podcast, ali si že bila na kakšnem? Ja, lep pozdrav tudi tebi, sem ful vesela, da sva se končno ujela. Bom rekla tako, v živo prvi, sem pa lih nedolgo nazaj tudi imela enega preko Zooma, tako da mogoče sem lih dobila kakšno, bom rekla, izkušnjo, da mi bo danes malo lažje. Ja, ja, ker ponavadi so tako malo se razlikujejo, ne, te intervjuje so malo bolj tako krajši, strukturirani, tu pa ponavadi malo bolj tako spontano in tako. Ja. Tako da, meni je fajn ta medij, no, tako da se mi zdi, da ljudje spoznajo lahko osebo za mikrofonom, ne, tako da. Ja, mislim, da je super, ne rabiš v bistvu zbira takoj ta pravih besed, ki imaš mogoče več časa, da ene stvari razložiš. Ja, pa lahko tudi pole malo nadaljše razlagaš stvari, pa utemeljuješ, ne, tako da. Ja, jaz sem si zamislil, da bi začeli mogoče malo pri tvoji zgodbi, ker recimo, jaz se spomnim, ok, itak vemo, si bila že tako od malega, se mi zdi, da si bila perspektivna v športu oziroma smučanju. Jaz se prav spomnim, ko smo prišli na gimnazijo prvi dan, smo imeli isto razredničarko kot vi, ko smo lih 4 leta razlike, in nam je rekla vaša razredničarka, da si bila ti tako idol oziroma kaj pomeni biti športnik. Se pravi, da si pridan in v športu in v šoli in takrat mi je pola tisto mi je stalo. A veš, kad ti nekatere stvari ostanejo v glavi, ne, tako za nazaj. In takrat sem bil pravno pismo. Je vrhunska športnica, dobra v šoli. Tako da. A si imela zmeraj tako tu strast do obojha, do šole, športa? Tako bom rekla, pač ja, v bistvu ja, nikoli, sploh v mlajših letih nisem pač nečemu pripisovala večjega pomena, tako res je, da sem sicer tako vzgajali tudi starši, tako da tu ni bilo bo samo šport, ne bo šole, ampak je bilo vedno oboje v bistvu enako pomembno, pač v različnih obdobjih leta. Res je, da sem, ne vem, očitno bila dovolj sposobna, da sem lahko to dobro usklajevala, ampak ja, pač mi je dalo neko zadovoljstvo in ta uspeh na športnem področju, ampak tudi biti v bistvu uspešna v šoli. Ker pač, bom rekla, da sem se že takrat malo zavedala, da
so redki športniki tisti, ki mogoče lahko s športom si v bistvu nekako zagotovijo pol neko finančni support za celo, bom rekla, življenje. Tako da se mi je zdelo pomembno, da iz nekega vidika varnosti, po drugi strani pa tudi nekako, da ko je konec sezone, malo odklopiš te misli od športa, da pač grejo še nekam drugam, da si uspešen še na drugem področju in nekako na ta način bolj lahko, bolj mirno, ko bi rekla, delaš svoj šport, no, tako. Ja, samo verjetno pa alpskem smučanju, se pravi, sploh zimski šport je še malo teže, ker te celo pač zimo ni, oziroma si okrog, imaš tekme, imaš uno, po celi Evropi verjetno, je verjetno še toliko teže pole šole usklajevati, ne. Ker niso navadni športi, ki imaš ti pole čez celo leto tekme, ampak si pole tistih par mesecev in potuješ okrog. Verjetno tisto je bil kar izziv. Ja, res je pač, ogromno si odsoten v šoli, kar pač je, bom rekla, vso to odsotnost pol nadomestiti je kar težko. Tako da je bilo treba biti kar, bom rekla, med urnike usklajene tudi na smučanju, da si pač popoldan si res vzel čas tudi za šolo. In pol, bom rekla, na pomlad res stisnem, tako da jaz na pomlad sem smučala kak dan manj kot mogoče ostali, ker mi je bilo pač pomembno, da, bom rekla, tudi šolo uspešno končam v tistem času in da imam pol poletje res prosto. Tako da ja, nekako se tisti pester urnik iz zime nadaljeval še v pomlad, čeprav ne s treningi, ampak na ta, bom rekla, šolski način, no, tako. Čekaj, da si pa začela tako smučati? Ali zgodaj? V bistvu, mi smo vedno dosti smučali kot družina, pač sicer noben od staršev ni s tem se ukvarjal zares ali pa bil niti v klubu, ampak sta oba rada smučala, tako da smo že kot otroci dosti bili na teh smučarskih počitnicah in to. Potem sva se z eno prijateljico vpisali v smučarski klub. In to je bil pol takrat zame, tako bom rekla, eden izmed športov, ker jaz sem tako si rada zapolnila svoje urnike, ne. In vedno sem bila, bom rekla, bolj uspešna kot drugje ali pa nekako zelo hitro napredovala, tako da pol seveda te to pač malo bolj pritegne ali pa še lažje, raje to delaš. Tako da pol bi rekla, da sem res tako zadnje 2 leti v osnovni šoli že kar tako malo bolj zares trenirala. Takrat pol sem se tudi v bistvu uvrstila s prvim letnikom gimnazije mi smo takrat imeli C reprezentanca, ne, to je tako mladinska reprezentanca. In potem je bil to v bistvu tako zame zelo velik korak, ki je pač pomenil, ok, to je neka pot, ki si jo želim slediti. Tako da takrat naprej je pa pol bilo to prva stvar, no, na mojem urniku. A se mogoče spomniš kakšen moment, ko si rekla, ok, jaz bi bila pa profesionalna smučarka? Ma tako, recimo, včasih, ko poslušam te zgodbe športnikov, že ko sem bil majhen, sem vedel, da hočem na olimpijado. To ne morem reči, ne. Se mi zdi, ko sem bila majhna, sem rada delala šport. Nisem, niti ne vem, če sem se zavedala, da to pol nekoč tekmuješ ali pa da je to tvoja služba. Pač delala sem, kar mi je bilo všeč. Mogoče bolj tako bom rekla, da je to ta želja tako skozi rasla ali pa da sem videla, da je to tudi izvedljivo, no, tako. Ja, ker se mi zdi dosti profesionalnih športnikov, oziroma vsaj tistih vrhunskih, ne, slišiš to zgodbo, da ja, ker sem bil že majhen, oziroma ker sem prvi začel nogomet, karkoli, ne, sem hotel biti Ja. vrhunski, tako da zanimivo slišati, ne. Jaz bi v bistvu ful rada vedela, ali je to res ali je pač to tako, zato ker ne vem, če si lahko star 6 let in prav se vidiš, ko boš, ne vem, mogoče pa ja, nekdo. A pa mogoče se verjetno večina teh športnikov, ki začne, hočejo biti vrhunski in potem uspe samo Ja, majhnemu mogoče imaš tako, procentu, bom ne. rekla, en idol, nekoga, ki ga vidiš in želiš si biti mu čim bolj podoben ali pa, A si imela mogoče ti kakšnega idola, pač, oziroma, ko se reče, ženski ja. spol, Ko bi bila vzornica, vzornico, recimo, ja. ne? Ja, mislim, da bi imela od vedno nekoga, ne. Spomnim se kasneje, da sem pač res občudovala Janico Kostelić, ki mi je bilo všeč, da je v bistvu prihajala z nekega manj smučarskega okolja, z neko svojo zgodbo. In mogoče sem se v tem lahko tako malo povezala z njo, ker smo tudi mi v bistvu iz Gorice rabili kar dosti več neke kombiniranja in kreative, da smo lahko izpeljali treninge kot pač tisti, ki živijo na snegu, no. Kako misliš s tem, pač kako ste reševali te probleme? Se pravi, Gorica, vemo, da ni glih najbolj snežno mesto, oziroma tudi blizu ni nobenega smučišča, pole verjetno, ki so bili bolj vikendi, ko ste hodili okrog po treningih in tako. Ma, smo tudi čez teden in tle v bistvu, bom rekla,
moj tata, no, nekako takrat me prevzel v enem trenutku, ko sem pač izgubila trenerja, dokaj hitro v otroških letih, in ni bilo druge variante, kot da sred sezone on nekako prevzame vse. In takrat je po nekem naključju se v bistvu povezal z enim pistan šefom, mi rečemo, se pravi vodjo prog iz Trbiža. Okay. In smo zelo dosti pol tam trenirali. Tam nam je bilo dovoljeno trenirati v bistvu od 9 do 4 popoldan, kar je redkost, a ne, da je nek teren zaprt cel dan, tako da mi tiste dneve, čeprav jih je bilo manj na snegu kot mogoče pri ostalih, ampak tisti, ki so bili pa zelo dolgi, se pravi, količina je bilo ogromno in ja, tisto se je pol pač obrestovalo. No. Ja, zanimivo, tako pole. Ja, zmeram pole razmišljaš nekaj dosti logistike, ne, za tem šmučanjem, ne, pa pole provozi, pa etak pole smuči, pa vse, toliko več moraš imeti budžeta za vse. Ja, in budžeta in tako neke volje v bistvu, da res pač, zdaj, ko gledam ostale športe, res je enostavno, ne, daš tiste čevlje not v torbo, gremo na stadion ali kamorkoli in narediš trening, ne, pri nas je pač ful več te ene priprave in pač trening v bistvu ti vzame cel dan, tako da je malo drugače, pa na nek drugi način tudi bolj, bom reka, tudi lepo, no, tako. Jaz sem imel par prijateljev, ki so trenirali smučanje, niso bili sicer na taki ravni, ko si bila tema, so vsi pravili, da so v bistvu ful težek, mentalno težek šport, zaradi tega, ker ti si večino časa si na gondoli, oziroma se voziš gor, in potem imaš par sekund, oziroma par minut, ko odpelješ tisto in potem spet je kar potem mentalno naporno, se mi zdi. Kako si tu videla, ali ti ni bilo toliko mentalno naporno, tako, ko si začela, oziroma skozi proces? Ma, ko sem začela, sploh ne, takrat pač, ne vem, sem samo smučala, ni mi bilo nič kaj tako zelo naporno in to. Je pa res, da pač naši treningi trajajo dosti časa, v bistvu tistega časa, ko si pa ti na progi, je praktično zelo malo, tako da res je pač pomembno, da v tistem času nekako si pri stvari, da se probaš zbrati in tisto minuto ali pa oziroma na treningu še dosti manj, čim bolj v bistvu izkoristiti. Tako da se mi zdi, ko si mlajši, niti ni tako mentalno naporno, ker takrat pač prideš gor, greš, ne, niti v bistvu se ne toliko zavedaš. Zdaj, bom rekla, bolj ko si na vrhu, bolj ko iščeš vse te detajle, pa ti pač ta zbranost oziroma ta pripravljenost, ki jo skušaš najti na štartu, res pač pobere ogromno energije. Tako da zato tudi pol tisto število voženj mogoče ni toliko, oziroma ni toliko vožen, ko se mogoče na prvi pogled zdi, da bi jih moglo biti, ampak pač se je težko toliko krat v dnevu v bistvu 100% pripraviti. Ja, znova, vedno znova, tako, vedno ja. Znova sfokusirati, ja. Ne, verjetno, ker si predstavljam, ker se pelješ gor po gondoli oziroma vlečnici, ne moreš malo sprocesirati stvari in pole tako, spet. Ja. Ne? Ja. In je verjetno veliko teh brejkov, ki pole na konci ratejo naporni verjetno. Ja, pač breaki vsakeč znova v bistvu se spet malo zogret, zmotivirati, gremo dol to, in ja, in pač pa nas, tako rekam, naš šport nima prostora za napak, ne, imaš pač tisto minuto in takrat je treba pač pokazati vse, ne. Kaj ti recimo takrat pa še vedno zdaj pomaga pri tej mentalni pripravi, da se pravi, da se malo sfokusiraš, da se pripraviš in da pole greš, se pravi, da je uni fokus, ko si rekla, ne, na štartu. Ma, zdi se mi pomembno, da tako, bom rekla, prepoznaš pri sebi, kaj so tiste glavne stvari, na kjer hočeš biti fokusiran, da jih ni preveč, ne? Tako se misli, 2-3 so res tako maks že in pol nekako se probati v bistvu na štartu na nek način sprostiti, da probaš pač sproščeno na progo, po drugi strani pa res biti aktiviran, da lahko, bom reka, začneš, mogoče telo zaktivirano, glava sproščena, no, okay. Tako nekako. Ja, ker to je kar mi zdi izziv, tudi jaz sem imel, ker sem še treniral oziroma igral, sem imel kar izziv, kdaj je dovolj sproščenosti, kdaj je dovolj aktivacije, ker je una spet una krivulja, ko pravijo psihologi, ne. Možeš biti na vrhu, ampak če greš čez, je pa pade pole dol, ne, si pa to preveč to, ja. Zaktiviran, ker te lahko pole mentalno malo. Oziroma, več prešerja pride in si malo bolj pod stresom. Ja, res je sicer, ne vem, pač specifika nekega športa. Jaz si tako ful ne predstavljam, da bi moja tekma, ne vem, trajala tako, ko recimo odbojka, košarka, nogome. Tako se mi ful zdi na nek način res naporno in kako razporediti v energijo, da se tam pač ne eno uro tako. Po drugi strani si pa lahko dovoliš neke napake, oziroma dovoliš. Če jih narediš, jih imaš možnost popraviti, ne, pri nas pač tega ni. Tako da v bistvu moraš res v enem trenutku nekako pač
probati narediti vse prav. Verjetno tudi zaradi tega je malo smučanje, malo bolj krut šport, ker imaš tisti pač eno vožnjo, če ti prva vožnja ne uspe, je že konc, ja. Ne, in ti delaš cel teden verjetno, pa še več. Točno ne. To, ne, ali pa jaz se spomnim pač ene, zdaj verjetno že 8 let nazaj, je bila tekma zadnja pred finalom, jaz sem imela, se pravi, možnost se uvrstiti na finale in sem smučala super in sem v bistvu pred zadnjikov haklala, ne, to pomeni, da sem povozila količek. In v bistvu, če bi prišla skozi cilj, sem bila dovolj hitra, da bi šla na finale. Ne, pa pač na koncu je pa nula in... Kaj te hrate krat po glavi? Pač po moje predvsem jeza, no, tako jeza. Nekako, ja. Malo razočaranje, malo jeza. Kdaj se malo smiliš sam sebi, ne vem, tako vse, preplet vsega, ja. Kako pa pole predelaš te emocije, čustva, da pole jih predelaš, pa hkrati, da greš pole čez, da te ne držijo še pole nazaj? Pa jaz mislim, da v bistvu grem kar hitro čez ta čustva. Res je, da se kdaj pol vrnejo na dan tekme spet, a ne, sicer med treningom že malo pozabiš, pa prideš na štart, pa si tako, kaj pa če še enkrat, a ne, se to zgodi. Ampak... Ne, zdaj se je zgodilo, bom rekla, že toliko krat tekom cele karijere, da pač se navadiš, da je to del športa in v bistvu tisto, s čemer si najbolj razočaran, je to, da smučaš počasi ali pa slabo, tako da nekako vemo, da so napake sestavni del in ponavadi tudi s trenerske strani ali pa, bom rekla, vsega stafa okoli tebe, če dobro tekmuješ, če dobro smučaš, si pač zadovoljen, ne. Upaj, probaš narediti brez napak, ampak če se zgodi, je to še vedno, bom rekla, boljše, kot če cel čas smučaš slabo in prideš do cilja. Ja. Verjetno moraš spet iskati, ne, si predstavljam, kje si na meji, ne, se pravi, dovolj hitro, dovolj riskov narediti, hkrati pa potem, ne, da ne narediš preveč, da ne prija do preveč napak. Ja, sicer je vedno, bom rekla tako, ne moraš se držati nazaj niti 2%, ne vem, tako res moraš iti na polno, pač, če hočeš zdaj biti v vrhu, tako da ful je pomembno, da v bistvu na treningih iščeš te vožnje, ki so pač z visokim rizikom. Kje je limit? Ja, da v bistvu ti ta riziko postane nekako domača, ne? Ker pač brez rizika ne gre. Ne? Rata, mislim, na treningu vidiš, narediš eno vožnjo, tako malenko stopiš pol koraka nazaj in je pač sekunda in pol zelo hitro. Zanimivo. Veš, ki bi se malo ustavil, ki si prej rekla, se pravi reprezentanca C, ne? Kako je potekala pole ta pot do glavne, do prve reprezentance, oziroma kako ja, mi smo takrat v bistvu so bile C, B, A. Okay. Zdaj trenutno sta samo dve, se pravi evropski, ekipa za evropski pokal in za svetovni pokal. Jaz sem takrat na začetku, mislim, da dve sezoni bila v tej C ekipi, to pomeni, da tekmuješ na nekih FIS tekmah, to ni nek pokal, ampak je tekma vsaka zase, tam pač izboljšuješ te FIS točke, to lahko imamo poseben podcast, samo to je ful zahtevno, tako da ne bomo se spuščali. In pol v bistvu nekako, ko si tam dovolj dober, greš na te tekme evropskega pokala. Evropski pokal je pa že kar tako kar visok nivo že, no. In zanimivo je, to ni na nek način, ko pri drugih športih evropsko prvenstvo, ki recimo so samo evropejci, ampak lahko pridejo tudi od drugje. Je samo, bom rekla, nek nivo nižji od svetovnega pokala, lahko pridejo pa tudi tekmovalke iz svetovnega pokala. Neko imajo prosto, recimo se dosti krat znajdejo tudi na evropskem pokalu za nek trening ali pa tako. Tako da pol sem tam tekmovala in pol v bistvu nekako povezovala evropski pokal in svetovni pokal, ko sem začela pač tekmovati na tekmah svetovnega pokala in lovila tiste prve točke, no. In pol v bistvu zelo v nekem podobnem času sem in zmagala evropski pokal in prišla med prvih 30 v svetovnem pokalu. Tako to tako, ker pri večini zelo se upada, ker je to nek nivo, kakor možeš doseči, da tam zmagaš, si v svetovnem pokalu ponavadi že dovolj dober za med prvih 30. Se pravi, moš je tu no, postopno graditi, postopno izboljševati in potem tudi prijaš do tega nivoja ali kako. Ja, sigurno. Ja. Zdaj... A je bil težek prehod potem iz evropskega v svetovni pokal oziroma redno potem nastopati v svetovnem pokalu? Ja, težek. Tako meni se je zdelo, ko sem bila stara 16 let, sem gledala starejša, se mi je zdelo, ok, tako dve leti in sem tam, ne, pač ni panike. Sam, potem se mi zdi, bolj, ko se približuješ, bolj opažaš te majhne razlike, ki v bistvu niso tako majhne, ne. In rabiš kar nekaj časa, da
spet odvisno tekmovalca, ne, in naredijo ta preklop zelo hitro in malo počasneje, ampak ja, tista konstanta, da si med prvih 30, tako moraš biti kar že na nekem lepem nivoju. Ne. Zdaj, ko si enkrat tam, se ti zdi to tako pač, ok, itak, gledaš naprej, kaj se še da naprej. Ampak pri meni tudi vmes, ko so se zgodile sezone, ko niso bile dobre, sem videla tudi, kako hitro v bistvu izpadeš ven. Ja. Ja, ko to pa pole vsi pravijo, ne, za vrhunski šport si v top, ne vem koliko procentov, in tam vsak procent pri tebi šteje. Ne. Tle si omenila pole to konsistenco, doslednost, kar recimo vse vključuje ta konsistenca, doslednost. Ker ni samo smučanje, ni samo šport, je pole fizična priprava, je mentalna priprava, kaj še prijatelje. Ja, res je pač prva stvar, ki je v smučanju tako zelo zanimiva, ker vidim, da še vedno ljudje tako kar mislijo, da poleti smo smučali fraja, ne, tako v avgustu, boste počasi začeli trenirati, pač ne, ne, tako mi imamo v bistvu prosto 10 dni, mogoče 2 tedna v letu, to je enkrat v aprilu in potem se v bistvu začne ta kondicijska priprava. In tudi ta kondicijska priprava ni tako, da greš 2krat na teden teč, pa malo narediš par počepov, ampak mi probamo narediti nekje, nekaj v povprečju 9 treningov tedensko sigurno, tudi 10, ne? Tako da treniraš tudi 2krat na dan, tako da tega rata kar dosti. In, smučanje je tako, bom rekla, kompleksen šport, tako da skušamo tudi v ta del vključevati ful različnih vsebin, ne? Od moči in vzdržljivosti, ki se bom rekla neka baza, pol koordinacija, vzdržljivost, gimnastika, dodajanje raznih novih športov, da se pač tvoje telo vedno nekaj novega uči, ne? Tako da je res pač ful kompleksno. Pol pa pač seveda dodajaš tudi to mentalno pripravo, to je sicer zdaj spet odvisno od športnika, eni malo več, eni manj, odvisno kako se pač počutiš. In ja, rata kar pestro. Celo poletje. Ja, celo poletje. Tudi teh obveznosti, bom rekla, ob športu, ki so zaradi športa, ali so to neke sponzorske obveznosti, ali so dnevi z, ne vem, z otroci, ali so to neki dogodki. Tega pač je kar dosti, tako da bom rekla, da si kar lepo zaposlen celo leto. Ja, pole verjetno še kontrast, ne, poleti vročina, pole po zimi je mrz, verjetno tudi to malo. Oziroma težko je, vsaj jaz se spomnim, ko smo začeli treninge avgusta pri odbojki, tisto je bilo, taka muka trenirati pri največji vročini, pa 2krat na dan, verjetno je kar izziv, ne, celo poletje trenirati. Ja, je, si zato se nekaj letos mi je prav fajn, ker je tako bolj neki mrz, ja. Kar se tiče kondicije, ful boljš, no, tako da, če ne pač, no, če ne moraš iti zgodaj zjutri, pozno zvečer in vmes, na kauču počivaš. Ja, počivaš, ne. Ja. Prej si omenila, da vključuješ tudi različne športe za izboljšati smučanje. Kasni so tako, kaj celimo športi, ki si videla, da so ti neki pomagali pri temu? Ok, res, da že ful, že dolgo in kar dosti igram tenis. To pač je prav tako, bom rekla, že kar nekaj let prav, ne samo tenis, ko Ana se gre zabavati na tenis, ampak prav tenis, ko del treninga. A ja, prav tako. Zaradi tega, ker v bistvu pri tenisu je ogromno teh gibanj, levo, desno, in je za neko eksplozivnost, za neko, oziroma neko hitrost in za se naštimati na žogo oziroma koordinacijski gibi, tako bom rekla, na mesto, da postaviš neke stožce in okoli njih se gibaš, imaš tle še malo bolj kompleksno gibanje, potem se možeš pripraviti in rada to delam, tako da v bistvu se mi zdi, da to res neka super komponenta k treningu, ne. Pa kondicijo delaš, ne, ne rabiš pole laufati oziroma. Ja, moraš tudi laufati, ma. Ja, en del, manj, no, en del, ja. Tako da, okay. To je recimo en šport, ki ga prav tako, bom rekla, redno vključujemo. Pol pa jaz, tako, vsaj poleti, bom rekla, rada delam te vodne športe, surfam z jadrom že ful časa, pa lani sem se naučila kajtati, tako da. Tako, vedno mi je fajn, ko se naučim nekaj novega, se mi zdi, da pač kot športnik se tako nikoli ne moreš nehati učiti oziroma vedno ti pomaga in sploh, ker ratuješ starejši, nekako si ne smeš dovoliti, da ti rata komot v temu, kar delaš. Tako, vsaj pri našem športu, ki zahteva v bistvu nek adrenalin, zahteva nek pogum, poskušam, da iščem te situacije tudi tekom sezone, ko ne smučamo, tako nekako, da se znajdem v situacijah, ko mi je neprijetno, tudi poleti, no, tako. A ti prija to naravno, ali se možeš ful prisiliti, da pa čišče stvari, ki ti niso prijetne?
Drugače se moram malo prisiliti, tako so stvari, ki so mi ok, ampak so pa določen del teh treningov, kjer iščem neke te, bom rekla, malo manj prijetne občutke, da se bom v njih počutila boljše, ker sigurno jih bom rekla, po karieri ne bom več iskala. A, zanimivo, ja, nikoli se nisem tega predstavljal. Čekaj, pole, recimo, sezona se vam zaključuje marc, konc marca. Konc marca, Pole, recimo, koliko ja. recimo si vzameš na off, da telo malo spočiš, glavo malo spustiš? Kdaj Ja. vedeti, koliko je dovolj, oziroma koliko si dovolj vzeti fraj, da pole lahko spet začneš na novo? Da ni preveč na off, hkrati pa, da si dovolj spočita, da lahko pole full in. Ja, mi ja, konec marca nekako je konec tekem, pol probamo v aprilu kar še nekaj smučati, takrat nekaj malo testiramo opremo, naredimo nek tak tehnični trening, malo na količini spet, zato ker je full, pač splača se izkoristiti, ker imaš dober občutek od sezone, se pravi tudi testi so kvalitetni, ker recimo v avgustu, ko si tri mesece brez smuči, je zelo težko nekaj testirati, ker ne veš, kaj si ti, kaj je oprema. In pol v bistvu, zdaj tako, ko si mlajši, ti nekako ta prost čas določi trenera, ne? Zdaj jaz zadnja leta tako se zelo poslušam, pač tako 2 do 3 tedne se mi zdi že smiselno, da si vzameš tudi, da se telo spočije. Sicer to ni zdaj, da 3 tedne nič ne športam, ampak res, da se pač odločim, ok, grem teč, tam pa grem teč sama, ni važno, točno zdaj tempo, koliko kilometrov in take stvari. Tako pač, da sem samo, da je telo pač še vedno malo aktivno. In pol v bistvu, ko čutim, predvsem, da se glava spočila, ker se mi zdi, da to je pač sploh najbolj pomembno, da se res tvoja glava spočije, pol pač nekako si pripravljen na treninge. Malo pa tudi veš, koliko dela te čaka, tako da malo tudi veš, do kdaj približno bi se mogel spočiti. Tako da mi skušamo tam enkrat do sredine maja začeti s to kondicijsko vadbo, ne? Kondicijsko in Ja. potem še ostalo zraven. Tako. A, zanimivo. Ja, ker ja, ko pogledaš tako sezono profesionalnega športnika, ne, pole ljudje si mislijo, kot si rekla, ne, da si vzameš en mesec, 2 meseca off, ne, ampak Ja. je pol od tega, oziroma še manj verjetno, ne. Ja, ni časa, ne? V bistvu Sploh prvo, kar verjetno, če je. hočeš ostati na vrhu, ne, moraš res pole delati, ne. Koliko pa recimo vidiš, recimo, da se lahko iz leta v leto pridobivaš oziroma ohranjaš? Verjetno iščeš neke procente, promile vsako sezono, da se izboljšaš ali kako. Ja, moja želja sigurno, oziroma tudi vidim, da se lahko še izboljšaš vsako leto, tako da prvo pač na kondicijskem nivoju, ampak pol tudi na smučanju ta nivo skozi raste. Ne? Tisto, kar je bilo, bom rekla, to je zelo zanimivo. Ne? Mogoče ne vem, ko spremljam atletiko, ali pa to je nek svetovni rekord, ki ga skušajo že toliko časa podrejati, ali pa bom rekla, so isto hitri teki, že zelo let isto hitri. Pri nas pa v bistvu smučanje, ki je 2 leti nazaj zadostovalo za zmago tekmo svetovnega pokala, je zdaj mogoče dobro za 10. mesto. A Ne? Tako res, da, taki napredki. ja, Wow. res moraš pač iz sezone v sezono napredovati, ker jaz pol kdaj pride nek slab dan za moje pojme, pa grem pogledat pol za nazaj posnetke in sem tako, kako sem jaz bila s tem smučanjem, kar ne vem, pač ful boljša kot zdaj s tem, ne? Ampak pač res, cel čas raste, pri nas je ogromno tudi sicer ta material se razvija, neke nove stvari pogruntaš in ja, ne smeš se zadovoljiti biti na mestu, ne vedno moraš iti še gor, ne? Kolikto sem te vprašal, koliko tudi pole oprema oziroma tehnološki napredek tudi vpliva na te čase oziroma izboljšanje? Koliko recimo bi dala nek razmerje, če je to ali... Tako rekla, ful težko bi zdaj prorekla, koliko je ne, ta procent tega doprinese, ampak dejstvo je, da če tvoja oprema ne funkcionira, ne moreš smučati pač. Bolj kot dober, kot si, bolj vidiš, koliko to pomeni, pač seveda tudi bolj čutiš, ne? Tako tudi zdaj, ko si mlajši, nima niti smisla tle dajati prevelikega poudarka, ampak ja, mi pač recimo, zdaj jaz sem s Salomonom, za reči zdaj 5 sezon, še več, 5. In v bistvu vsako leto, oziroma tudi tekom sezone, ves čas razvijamo nov Ah, material. okay. Ne? Tako da ti imaš recimo en par smuči, vidiš tako, ok, ful mi je dobro, ampak v določenih primerih nekaj ne štima, kako bi lahko. Se pravi, dajmo delati na tem, da to popravimo. Pol dobiš pač, oni tebe poslušajo, vidijo, ok, ne vem,
to, kar je Ana opisala, verjetno moramo dati tuno ploščico tam malo bolj gor ali pa nekaj tako. In pol mi dajo nov material in pol jaz povem, ali smo šli v pravo smer ali nismo šli v pravo smer. In pol se res zgodi, dobiš material, ki si tako ne, ok, ne, ampak dobiš pa material, ki ga daš gor in je tako vse ful lažje narediti. Tako da, in ta razvoj mora biti non-stop, ne? To delajo vse firme in če tle malo zaspiš, si zelo hitro ostaneš zadaj. No? To mi je ful zanimivo, ne? Kako lahko pole že po občutku takoj vidiš, ali je prava smer, ali ni prava smer. Ja. Kakšni so recimo ti občutki, ki se reka, se pravi verjetno na prohi? Ali ja, tako? Sicer vedno jih bom rekla, podpremo tudi s časi, ne? Mi tudi na treningu vse vožnje smo na timing, tako da vedno veš, koliko je tvoj čas. In tudi pri testiranju je pač ura ključnega pomena, ker tle se pač spet ne gre za 2 sekundi, gre se za ne, 2-3 desetinke in na očke jih ne boš videl. Ne? Je pa res, da vsaj jaz zelo, zelo pogosto imam pravo občutek, ali sem hitrejša ali nisem. Meni najbolj tako nekako čutiš, kako bi rekla, da te smuči pustijo, da delaš, kar želiš, pač, da te ne držijo, da te ne, one tebe vodijo, ampak da vodiš ti njih. Obenem moš pa tudi čutiti, da ti dajo dovolj tega, ne, puša ven iz zavoja, se pravi, da ti dajo hitrost ven iz zavoja, ne. Tako da ja, nek balans vsega, ampak ja, ta oprema je cela znana. Si predstavlja, ja, pač jaz se ne spoznam toliko, ampak ja, se predstavljam, da zna biti kar umetnost, ne, oziroma tudi, ja, ko padaš verjetno noter v te krohe, ne, ti rata tudi pole dobro to spremljati. Čekim, pole med treningi, spremljaš se še ki z tehnične plati, ali samo čase, ali imaš še kakšne aparature hor na sebi, da spremljaš še pole, ki vem, kakšne hitrosti v zavoju, ali kakšne, une, ko se reče, moči, nanometre. Ne, to nekako ne, niti ne bi vedela, da kdo to dela, ker v bistvu... A niti, ne poznam, zato vprašam. Ne, ne poznam, imamo pa, vedno smo pač snemamo trening, tako da pol gledaš popoldan pač video analizo, ponavadi tako kar zelo na počasi in tam se v bistvu zelo dobro vidi, kje so tvoje napake, kaj si naredil narobe, zakaj je bila ena vožnja hitrejša od druge, ker spet tisti čas, mogoče ti da čas na 30 sekundah, mogoče si pa ti tiste pol sekunde zgubil samo v enem zavoju in ti zaiščeš, zakaj, ne. Tako da ponadi tle imajo trenerji malo več dela, da v bistvu preden jaz pridem na video analizo, že pripravijo, kaj je tisto, kar mi hočejo pokazati in pol v bistvu ti tisti video, včasih te nauči nekaj novega, včasih pa samo mogoče potrdi tvoje občutke, da res si nekaj prav delu ali pa narobe. No. A tu video analizo imate na dnevni ravni? Ja. Ali kako se pravi zjutraj trening in pole video analiza? Ja. Ja, pole rata še toliko bolj naporno, ne, ker si cel dan, kadar si na provi, si cel dan upeta v to, ne. Ja, naš dan je kar tako v bistvu vse mogoče tako še kar zanimivo, tako če povem. Ja, de. Tako, ne, zjutri, pred zajtrkom jaz delam neko jogo, recimo, tako da se pač moje telo malo zbudi, nič posebno dolgo, tako ne reč 15 minut, ampak toliko, da pač se malo zbudim. Poje pač zajtrk, sledi pač trening na snegu, a ne vedno se ogrejemo na prosto smučanje, pol gremo na progo, kosilo in pol popoldan v bistvu res kondicijski trening, fizioterapija, videoanaliza, sestanek, a ne, da se zmeniš za naslednji dan. Pol sigurno vsaj pol ure popoldan, jaz tu čekaj več, preživiš v ski roomu, tam, kjer je tvoj serviser. To pomeni, da greš skozi nastavitve, ki si jih imel čez dan, ugotoviš, kaj je funkcioniralo, kaj ni, se dogovoriš za naslednji dan, s čim želiš smučati, ne, kaj imamo pač več nastavitev. In ja, tako pol je pa večerja in že neka, oziroma jaz si še zvečer, preden grem spati, ful rada naredim neko pripravo za naslednji dan in ja, tako da si kar je kar cel dan pestro. Kaj pa recimo, ok, cel dan je pole pester, kaj si pa recimo zase, kako dovolj si vzameš dovolj časa oziroma kakšne aktivnosti, ki te pomagajo pole se sprostiti, se napolniti in tako. Ja, jaz si ful rada, se pravi tam po kosilu vzamem tako malo časa, ponadi grem spat malo, ker itak so ful zgodnje ure in pol sem vedno ful zaspana popoldan. Pogledam kakšno serijo, da malo odklopim glavo, ker pa tako jaz rada klepetam, tako da pol popoldan dobim kakšno žrtu, da gre z malo glavo klepetat vmes. Ponavadi je to moj serviser, ker sva si res tako delava že 8 let skupaj, tako da sva si res, smo
se zelo povezali, ali pa fizioterapeutka, tako da vedno, da malo poklepetaš, da malo odklopiš. No, ja, ful pomaga verjetno, ne, da imaš nekoga, ki lahko deliš vse, ne, ne samo dobre trenutke, tudi pole slabe izkušnje in ja, tako. Ja, sigurno, ne. Da z nekom malo predelaš tiste dneve, ki to rabiš. Ja. To je bil dan v off-seasonu, po mojem, ne, verjetno. Ali tudi, kako se pa razlikuje, recimo, dan recimo med tekmami oziroma pred tekmami, verjetno na prizorišče prijeste malo prej, kakšen dan prej. Ja, načeloma sicer zelo podoben potek dneva, edino kar je, da recimo, bom reka, poleti je tako količinsko več smučanja, po zimi ga je manj, ne? Manj vožen, ampak manj časa si na snegu, ampak vse tisto popoldansko pa nekako bolj ko ne ostane isto. Je. Kupaj recimo pole na dan tekme, se pravi, prej smo že omenili, se pravi, da greš na štart oziroma pred smučanjem, da malo se zbristiš in tako. Kaj pa recimo prav pred štartom, se pravi pred štartom dirke, kaj ti gre po glavi, imaš kakšne rutine, kakšne, kako se pripravljati na to? Ja, v bistvu, tako nekako, tam na štartu se vedno probaš dobro ogreti, zdi se mi, da je tudi fajn, seveda, da se ogreje telo, ampak tudi, da ka se malo ogreješ, tvoje misli malo spucaš ali tako. Pol ponavadi pač, bom reka, ponoviš progo še na parkrat, pogledaš mogoče kakšno punco pred sabo na televiziji, če pač je ta možnost, mislim, v bistvu je vedno, no, razen, če imaš številko ena, pol ne. In pol nekako tako, jaz se probam pač res ful umiriti, malo tudi se sprostiti, s kom kaj poklepetati, ampak predvsem tako se umiriti in da pridem tja na štart tako res s fokusom. No, ker si rekla, da si pogledaš proho, to je ono vizualizacija, ker recimo na štartu dosti smučarju vidiš, tako pa grejo, ne? Ono vizualizacija, zaprejo oči in si pole probajo predstavljati, da so tako na prohi. Je. A to si mislim, ne? Ja, pač v bistvu pač mi si vedno prej, ki imamo ogled, si zapomneš v bistvu celo progo, in pol jo pač parkrat odpelješ v mislih. Tako nekako veš tudi, kje so tisti deli, ki moraš biti malo pozoren in tako. Je fajn, da veš, no, kje tukaj čaka. A je težko tako si zapomen celo progo? Spol verjetno pri slalomu je toliko enih ovinkov in tako? Ja, verjetno, da je to neka pač praksa, ki jo skozi leta osvojiš ali pa pol, da si pač res zapomneš. Bom rekla, da tudi meni se kdaj zgodi, da si jo zapomnem, pa pol imam tam eno uro fraj, pa vmes neki pozabim, ne vem, zdaj je tam med dvunimi dvemi vertikalami, jaz so štirje kolja, sta dva kola, kakšna taka malenkost. Tako, če pozabim, pol ponavadi grem do trenerja, on si tudi zapomne, tako da greva skupaj skozi ali pa pol, ko pogledam na video, ampak po večini v bistvu si pa kar zapomneš. Je. Še kakšna druga tako taka praksa, ki ti pomaga, se pravi, sklopiti misli in biti v flow? Verjetno se ti zgodi med smučanjem, da si tukaj in zdaj, se pravi, tist flow, ko rečejo. Ja, je, ja, tako, pač tam res, ono, si ti in je tista proga, zanimivo je, tako tudi okoli ne slišiš nič, a ne, ali do navija, ali ne, to pač, tako, ful je zanimivo, tako nekako imaš občutek, da si na mute in pa priješ skozi cilj in kar nekrat, vuh, okej, se je vklopil zvok, a ne, ampak to pa moje, res si pač v nekem svojem svetu, okej, res je tudi, da je malo presmučanje tega šuma zaradi hitrosti, tako da je slišiš manj, ampak, ja, moš biti v tistem fokusu, kako se nekaj več, tam je res tako vsaka tisočinka pomembna in ni časa za neki razmišljati. A vidiš, da ti kje prav pomaga za to, da je več tega fokusa flova, ali to prije pole naravno skozi procesti? Ma, bi rekla dokaj naravno, tako sicer res je, da, ko si bolj v formi, je to ful lažje dosež, kadar pač nisi, tudi to boliščeš, ampak to je pač verjetno normalna stvar, no. Kaj pa recimo, meni je bilo zanimivo, pred leti sem poslušal en podcast z Bodijem Millerjem in on je rekel, da mislim, da je bila ena olimpijska tekma in da je bila kombinacija, prvo smuk in pole slalom in takrat je dobil, mislim, da je zlato je osvojil. In takrat je rekel, da je čutil, kako je energija, pač zdaj gremo malo te take ubode, ampak je rekel, da je čutil, kako je energija občinstvo, da ga dviha in da mu pomaga smučati bolj hitro. Yeah. Si je recimo, daj čutila tako, da te dviha občinstvo oziroma neka podpora. Ja, yeah, jaz recimo uspem ful ta feeling dobiti na Zlati lisici. Nekako tam res, ko bi rekla, že ko grem na štart in grem tam skozi un koridor navijačev, tako se mi zdi, dobim neko energijo in pač si mislim, jaz pač ni šans, da sem dan slaba. Ne? Tako res, to je nek občutek, ki mi je ful dober in bi si ga želela v bistvu imeti na vseh tekmah, ampak pač je drugače, ne moreš ga vedno dobiti. Tako da včasih ga dobim tekom ogleda,
recimo, da tako grem na ogled in mi je ful neki, tako všeč mi je sneg, dobra mi je postavitev in pol tako malo pogledam okoli sebe in sem tako pismo, kje sem, je ful dobro, dej, tako. Ampak ni pa to nek občutek, lahko, zdaj, kaj rečeš, zdaj ga pa hočem, evo ga, ali pa, da ga vedno zgoditi, lahko, ne? Ja, včasih ga uspeš pač dobiti, včasih žal ne, ne. Jaz sem to, recimo, kot gledalec, skozi televizijo, to sem to opazil, lani je bil Giro, nekaj je Roglič zmahal. Mislim, da je bilo ja, verjetno lani, ja. Ja, na Vešare, ki je vozil. Ja, in takrat ja. sem dobil prav tisto občutek, kako mi skozi televizijo pač ha spodbujemo in ga dvigamo gor, oziroma tudi polje ljudje na Vešare, ki smo zdela full door feeling zate kot gledalca, ampak hkrati za njega je mogla biti še toliko bolj. Res, ja. Ja. Tako, ja, tu sem te vprašati vmes. Pač smučanje itak je individualen šport. Hkrati pa verjetno ste, a ste tako povezani kot ekipa, skupina ali je bolj tako vsak za sebe, oziroma kakšno je to razmerje, no, to sem te Ma to je vedno ful odvisno, bom rekla, mogoče od generacije, pa meni se je tekom moje kariere to ful spreminjalo. Imeli smo obdobje, ko smo bile res ekipa, se pravi, bilo nas je 6 punc, vse v svetovnem pokalu, ful smo se dobro razumele, ful smo bile povezane, tudi imeli enake trenerje, serviserje in tako vse je bilo nekako prepleteno. Zdaj, v zadnjih sezonah smo se dosti bolj ločile, tako da smo dosti bolj individualno, imamo tudi pač vsaka svojega trenerja, vsaka svojega serviserja. Si v sicer, tako bom rekla, pomagamo v smislu, da se dobimo na skupnem treningu, če je to za vse lažje in tako, ampak je malo bolj individualno, kakor je bilo, no. Je pa tako, pri nas si bolj, bom rekel, ekipa z svojim trenerjem, svojim stafom, ne. Mi smo pač res tako 24 ur na dan si skupi in je ta odnos, bom rekel, ful bolj oseben, bolj si povezan, kakor mogoče pri drugih športih, no, tako. Ja, ker to je zmeraj, se mi zdi izziv pri individualnih športih, ne, kako si ustvariti svojo ekipo, ja, da pole nisi ja, sam. Ja, da se dobro počutiš tudi ja. V njej, ne. Tako torej, tako so pole, smo različni si med sabo in so malo bolj taki lone wolf, se ni rabijo malo več, ne, ampak zmeraj moraš imeti neko podporno skupino. Ne, ja, meni se zdi zdaj tako, vsaj v mojem primeru trenutno, da je ful pomembno res, da se razumeš s trenerjem, serviserjem, fizioterapeutom, da imaš tle pač nek krog, komu zaupaš, a ne, pa res tudi razlika, zdaj pač, ko si enkrat starejši, se tudi lažje, mreka, s 40-50 let starim trenerjem, kaj pogovarjaš, ko si star 20 let, ti je malo tako, ne, kaj ne je s tabo zdaj, pač tako, zdaj pa pač nekako ful lažje, tako da mogoče to celo najboljš družba. Ja, zanimivo. Ja, itak se pole pa tudi odnosi verjetno skozi leta spreminjajo, ne, ja, tudi ti verjetno to, kot oseba raseš in vidiš neke nove stvari in tako, ne. Zdaj smo se malo, se pravi, predebatirali mentalni aspekt, kondicija in to. Kaj pa recimo prehrana? Vemo, da športniki morajo imeti prehrano kar pošlihtano. Kaj recimo pri tebi za smučanje? Kako si organiziraš prehrano? Kakšne načela imaš? Pa pole recimo pred tekmami, med treningami? Kakšne imaš neke principe prehrane? Tako, zdaj, mi, prvo je, da smučanje mogoče ni tako ključna ta prehrana, ko pri nekemu drugemu športu, mislim, je pomembna, ampak mogoče manj. Lahko, bom rekla, lahko si dovolimo imeti kakšno kilco, maščobe ali pa take stvari, ki si mogoče nek drugi športnik ne sme dovoliti. A recimo, da imaš več kilo, tudi pomaga po lepe športu, vendar recimo smukači so malo bolj ja, močni. Zdaj, eni bi rekli ja, mogoče bi imel drugega smučarja za sogovornika, bi rekel, da ja. Moje mnenje je sicer, da so, da je prava kilaža tista, s katero se ti ful dobro počutiš, da si agilen, da si po neki fiziki v bistvu ja, ne bi ti teža pač dala večjo hitrost za priti dol, ampak mislim, da če pač ti nisi dovolj, če se ne dobro počutiš tisto težo, pač je ne moraš dobro izkoristiti. Ja, več kilogramov si pravi, kot si rekla, ne, manj agilen, manj si fleksibilen. Tako nekaj, je, verjetno, pol tudi pole ti v bistvu manj dobiš neki ven iz materiala in tako. Oziroma, tudi odvisno pole od vrste, oziroma tipa smučenja. Sigurno je pa res, da bo nekaj v hitrih disciplinah rabiš te agilnosti, mogoče malenkost manj, kukor pri tehničnih. Te reakcije so lahko malo bolj počasne in tako. Ampak, ja, jaz pač probam glede prehrane tako poslušati svoje telo, pač videla sem skozi ta leta, kaj mi ustreza, kaj mi ne, tako probam pogledati, kdaj kaj pojem. Je pa dosti krat težko, ne, ker smo pač vsak dan si nekje drugje, v teh hotelih ni nujno, da imaš vedno na izbiro tisto, kar bi ti pač najbolj takrat ustrezalo, tako da dosti krat pač žal moraš tudi se zadovoljiti z načinkem, mogoče doma se ne bi, a ne. Ja, tako pač.
bom rekla, pazimo, ampak mogoče je tle še en del v smučanju, ki bi se dalo, bom rekla, narediti še velik napredek, če bi nekdo pogruntil, kako. Ne vem, da imaš kuharja skozi sabo in ti pač kuhar, pa kakšne take stvari, ampak zdaj zaenkrat, spoh v naših, pač teh manjših ekipah, ja, verjetno, je tudi ni budžeta za to, ne? Ja. Kako le rabiš še toliko dodatnega stafa, pa hrano, pa to, ne? Ja, tako recimo, pač. Pa le verjetno med kakšnimi treningi, tekmami, pa ki za hitro energijo, ne, kakšni geli, verjetno, kako ja, to? Ja, to itak, tudi med treningi, tako jaz imam kakšen gel, kakšen energijsko tabelco, izotonik vedno, pol pač po treningu probaš, sploh če recimo treniraš na nekem ledeniku, da veš, da dokosila še nekaj časa, je tako kakšen regeneracijski napitek, kakšni proteini, tako na hitro. Tako da, to ja, tle pač paziš, da neki vneseš po treningu ali pa med treningom, če to rabiš. Pol ja, sami obroki pa pač, kje se da, bom reka, boljše, kje pač malo slabše. Kako optimizirati pol tisto, kar imaš, ne? Tako. Kaj od dopolnil, recimo, zdaj si omenila, se pravi, izotonične, proteini, še kaj taza specifičnega, kaj jemneš, ko vidiš, da ti pomaga? Jaz v bistvu fulla nisem neki navdušenc nad preveč temi dodatki. Tako, mogoče bi poslušali ljudi okoli sebi kaj več, ali pa tudi ne, no. Tako, verjamem, da lahko res tako zživeli, če pač malo jih poznaš, nekako vneseš v svoje telo vse, kar rabiš. In tako da ja, pač izotonik, ok, to pač rabiš na treningu, da zaradi hidracije, da tudi, da nekako držiš energijo visoko, sploh mi, ki smo dosti krat na višini, pač je tako ful pomembno, da res dovolj piješ in to. Pol pač ja, proteini pridejo prav, kdaj res po treningu, a ne, če nimaš možnosti takoj iti na obrok ali pa te stvari, zdaj seveda no, pač, če sem doma, pač in grem takoj na kosilo, pač se mi zdi to nepotrebno. In pol razni vitamini, pač take stvari, da bom rekla, ostajaš zdrav, no. Zdaj, je pa res, da vsak od nas je drugačen, ne. Jaz nikoli nisem imela, bom rekla, neke težave s tem premalim vnosom kalorij, ali pa da bi hujšala, ali pa da bi imela težavo dobiti mišično maso. Tako da, zato se mi zdi, da mogoče v mojem primeru je pač tako se šlo, da mi je to ok, sigurno pa nekdo rabi to bolj, ali pa si lahko s tem bolj pomaga, no. Ja. Ja, se to mi je fajn, ko si omenila to, se pravi, da lahko s hrano dosti nadiš, če pa ne upaš, ne, pole so pa kakšna dopolnila zraven, ko si omenila. Točno to, ko se mi zdi pa res ful pomembno, da imaš nekoga, ki ti ali dobro svetuje, oziroma, da se ti res pozanimaš, ne, ker zdaj tako neki priti tja in ono sam pobrati tam v trgovini, tako je malo neumno. Ja, ful je tudi marketinga, ne, pa to ja, pomaga, pa tisto pomaga. Ja, ogromno nekih informacij. Ja, tako da. Ja. Imaš tista neka znana športna prehrana, dopolnila, ker res pomaga, lahko si tisto pole s tistim pomagaš, ne, in če ne, pač prehrana tudi dosti naredi, ne. Točno to je. Kaj pa recimo tako od lifestyle, spanje, verjetno ti spanje najbolj trpi, ker se zamenja ste te časovna, časovne, ko so timelines, časovne... pasove. Ja, pasove, ja, tako. Pač časovne razlike, pasove, ja. Ja, jaz tako bom rekla, da spanje je še vedno en del, ki ga nisem še prav vedno naštudirala, ali pa ki bi vidim, da bi pač lahko bilo boljše. Jaz imam kar težavo, da ka menjam okolje, sploh prvo noč težko spim. Tako da to v mojem športu ni lih optimalno. Tako da ja, jaz pač probam predvsem, da resulno, da se pred spanjem probam ful umiriti, pač, da ne, nisem več na ekranu, da imam zadnje pol ure vsaj pred spanjem ali pa tako. Ne vem, svoj polštar imam, ne glede na to, kje sem, gre polštar z mano. To sem že od par športnikov slišal, ne, da nosejo svoj polštar ja, in zaradi vrata. Jaz bi še jogi sam ne gre, ne. Tako, ampak imam pa tudi neko nadblazino, ki je tudi v bistvu, če je posla ful slaba, imam vedno v kombiju, da lahko dam gor. Tako da, prav na tak način nekaj dobiti neko čim bolj optimalno ležišče ali kakorkoli. Ampak ja, tako, nisem najboljši spalec, tudi doma ne, tako da se moram kar potruditi, da imam tako okolje, kjer ja, lahko pol zaspim, no. Da se čim bolj umiriš ja. In da pol lahko telo zaspi, ne. Ja, tako, ma se mi zdi pa tudi ful pomembno, ne vem, moji možgani po noči ful imajo dela, ne. Tako, če uspeš, bom rekla, že to dati na stran, ne, in se z vsem ukvarjati, poreč naslednji dan je že. Ja, ja. Mislim, to je pa praksa, ne, kupra vsake stvari, ne. Ja. Res cajtam potem bujš, ne. Ja, recimo, ja.
Sem rekel, da te vprašam še, se pravi, lani si začela sodelovati s Kletjo Brda, ki so tudi sponzori tega podcasta, tako da hvala Klet Brda. V bistvu, meni je bilo lani, ko sem videl to vaše sodelovanje, ful zanimivo, ker ponavadi alkohol se smatra v športu kot pač ne, tisto moraš črtati, ampak vi ste začeli en tak fajn princip, se pravi, kako je lahko tudi športniki nekako alkohol vključijo v svoje pač življenje, v tem primeru vino, pa me zanima, no, kako je prišlo do tega sodelovanja, pa kako, recimo, ti vključuješ alkohol v tvoje pač življenje? Ja, prva stvar, kar je bila tu, v bistvu, kar jaz tudi že skozi poudarjam, ful se mi zdi pomembno, da nekako tako, vedno probaš predstavljati svoje okolje, ne? Se pravi, jaz sem pač doma iz Nove Gorice, recimo vsa ta leta sem imela sponzorje iz Nove Gorice, imam neko zdaj, na ta način tudi sodelovanje s Klet Brda, pač naše okolje je poznano, ne bom rekla, pač, da je vinorodna dežela, da imamo trte, s tem se tudi v bistvu ful ponašamo po svetu, a ne? In zato se nam je pač zdelo lepo, zakaj ne tega tudi povezati, a ne? In na nek način v bistvu skupaj doseči še ali večjo prepoznavnost, ali pokazati, kaj imamo, ne, pri nas. Naš, v bistvu, nekako, kar smo iskali te skupne vrednote, ki jih tudi pač radi poudarjamo, in to je res, pač, trdo moraš delati in v športu, in zato, da si lahko uspešen, da lahko narediš dobro vino. Tako to pač, moraš biti predan temu, kar delaš, pomembne so ful malenkosti pri obojnemu, tako tu smo nekako našli neko rdečo nit, nekaj, kar, v čemu smo se res podobni. In ja, hoteli tudi v bistvu na nek način pokazati, da alkohol v bistvu v neki zdravi meri, če pač se zauživa na nekom, ja, bom rekla, na nek zdrav način, da ga ne pretiravaš z njim, da s tem ni nič narobe. Ne? Nek kozarček vina ob dobri večeri, zraven malo vode, ne bo noben mu nič naredilo in tudi se ne rabimo dela, da tega noben še ni naredilo. Tako da, ja, tako da pač gre za neko zdravo uživanje alkohola, to, kar tudi želimo v bistvu prenesti na družbo, na mlajše, da se pač zavedajo, da ni zdaj alkohol, namen alkohola tudi, da se ti napiješ, ampak da mogoče pač samo okusiš nekaj dobrega. Ja, zdravo uživanje, se pač, ne, rdeče vino ima ful enih antioksidantov noter, bijelo vino je malo bolj pač spodbuja prebavo, apetit, ne, tako da je pa zmeren, ko si rekla, ne, količina oziroma vedno treba biti zmeren, ja, ne, tako kot zmeren, pri vseh stvarjah, konc koncu, ne. In recimo ti kot vrhunska športnica, kje si dovoliš pač nekaj uživanja alkohola in kje ne? Pa tako seveda na neki dnevni ravni pač tega po športnikih ni, a ne. Pridejo pač, kaj kakšen uspeh, seveda rad nazdraviš kakšnim kozarčkom penine, ali pa bom rekla ob kakšnem dobrem stejku, kakšen kozarc rdečega vina, ali pa tako pač seveda paše. Ampak ja, se mi zdi zelo dobro, kaj ga v zadnjih letih vedno več povezujejo s kulinariko, ne, in tu res v bistvu predstavljajo na nek tak drugačen način, ne, ni vino, vino, samo vino, ampak je odvisno, kakšno je, k čemu se kaj poda in ja, tako, če ga znaš, v bistvu boljše, ko ga spoznaš in bolj, ko ga znaš, bom rekla, zmero nekaj dodati v svoj vsak dan, boljše je. Ja, lepo povedano, se strinja s te, ja. Sem hotel, da če še malo te vprašati, zdaj vem, da študiraš, ali si že doštudirala? Še študiram. Ok, kako pa recimo vključuje zdaj profesionalni šport, se pravi si profesionalna športnika, športnica, vrhunska športnica, kako pa le zraven še vključiš, še šolo, še faks, da nekaj nadiš? Ja, zdaj verjetno, če bi zdaj govoril z mojimi, s faksem ne bi tako pohvalili v srednji šoli. Ne, pač vedno sem hotela končati faksa, ne, mislim, meče neko izobrazbo, mogoče nek poklic, v kjerem bi tudi kasneje delala. Res je, da je zdaj trenutno zadnja leta res pač smučanje kratko velik korak na prvem mestu za mene in tudi vse delam najbolj za to, tako da je faks trenutno tako. Ne morem reči 100% na pauzi, ker naredim kakšen izpit na leto, ampak zelo malo. No. Tako da nekako mi ostaja še en slab letnik za končati in je moja želja, da to bolj končam, ko enkrat končam smučanje. Ja, da pole lahko zaključiš oziroma. Ja, je pa vseeno ful drugače, ne, kakor, če bi končala smučanje, pa se lotila šele od začetka, tako imam pa v bistvu že kar en skor večinski del narejen. Čekaj, v kjero smer se boš usmerila? Oziroma, kaj študiraš? Jaz študiram v bistvu na pedagoški fakulteti matematiko, fiziko. Matematika, fizika. Tako da, ja.
Bo šla pole za profesorske vode ali bolj v raziskovalno? Ne, če bi šla, v bistvu, kar se tiče fakultete, bi šla bolj v profesorske vode, oziroma učiteljica. Tako da je to nekaj, kar mi je tudi všeč in mogoče se tudi vidim v temu. Je pa res, da ful je težko zdaj reči, kaj točno bom delala, kaj enkrat končam šport. Mislim, da takrat se bo ful nekih priložnosti pokazalo in bom bolj takrat v bistvu precenila, kaj je tisto, kar me najbolj veseli. No. Tako. Vse je važno, da imaš, mi zdi, da imaš uni, pač plan, kaj boš nekaj delala po športni karieri, ja, ali ja. to trenerstvo, ali pač poklic, šola. Fajn je tudi, da imaš neka več opcija, ne, težko zdaj rečeš, kaj ti bo čez mogoče 5 let ali pa mogoče 10, pol kasneje pa šalo delati. Ne. Kaj pa recimo se vidiš v tej vlogi trenerja smučanja? Ali trenerja misli? Ne. Ampak mislim, da predvsem zaradi tega, ker pač vem, kaj to pomeni, to spet pomeni neko ful odsotnosti, da nisi doma in tako in to nekako pol povezati z družino, ki pa si jo res ful želim, tako ne gre, tako da mogoče na nek drugačen način ali pa v določenih kakšnih, ne vem, smučarskih kempih ali pa na kondicijskem področju, da bi pa rekla, da bi pa bila prav res trener na takem visokem nivoju, ne. Kaj pa recimo partner, spravi zdaj si pred kratkim poročena, frišno poročena, ne? Ja, koliko ja. ti pa partner pomeni pri vsem tem, se pravi, in pri karieri, športu, smučanju? Ja, ogromno, ne, tle pa če res rabiš podporo. Mi to s Krisom sva začela že tantijani fa, kakorkoli. Tako da sva res bila oba skozi obe karieri in njegovo in mojo tako skupaj in sva si pač razumela, kaj to pomeni. Ne? V bistvu in jaz njega razumela, kaj njemu pomeni nogomet in on mene, kaj meni pomeni smučanje. Tako da nikoli ni bilo tle neke, zakaj greš na trening, zakaj te toliko časa ni doma. Ne? Vedno podpora, kar pač je ključno, ker če tega ne bi bilo pol ali smučanje ne bi šlo, ali pa midva ne bi šla. Ne? Tako da ja, meni to, da imam nekoga tako, tudi ko prideva na morje, on reče, greva na dopust in ti mene pripelješ na kondicijske priprave, ne, ker pač treba trenirati na morju in to, da imaš nekoga, ki gre s tabo na trening, ne, zjutri, pač ok, ne bova šla na kavo v morju, greva na trening in greva pola, ne, ali pa da mu je jasno, da pač kakšen vikend moraš narediti trening, da te pač, sploh v mojem primeru, mene pač večino leta ni, ne, tako da to podporo res rabiš in jaz jo pač tu imam, tako da, ja, sem ful vesela, da je. Verjamem, ja. Ful pomeni ta družinska podpora oziroma partnerska ja, podpora. Ja, itak, jaz že družino moram reči, da pač to je to, ne. Ja, ja. Res mi pač odvedno pomagali in Kris isto, tako da, ja, je fajn. Tudi to, da lahko pokličeš vsak dan nekoga, ki ga rabiš, ne, in da ti pomaga. Smo rekli, da se še malo ustavimo, se pravi, kako, kaj tebi recimo pomaga pri premahovanju nekih težkih obdobij, verjetno skozi kariero jih je bilo dosti, tudi lanska sezona ni bila lih najbolj uspešna za vas, ne. Kaj recimo, kaj ti takrat gre po glavi, oziroma kaj, na kaj se takrat skoncentriraš, da nekako premahaš te težke obdobje, da greš ven iz svoje glave, ker niso rezultati, ker se mi zdi, da tisti, ki ni športnik, se bo težko s tem poistovetil, ma kadar ti nimaš samozavesti, pa še slabi rezultati, lahko začne hitro po naslabše gre, ne? Ja, pač itak je bilo kar nekaj, bom rekla, teh obdobij v karieri, ki niso bila najbolj uspešna. Takrat se mi zdi, da pride na površje to, ali imaš ti rad ta šport, ali zakaj ga delaš, ne? In če ga imaš ti rad, takrat ti to pač pomaga nekako prebroditi. Seveda je težko, ne, ker se mogoče vsako tekmo znova, zdaj pa bo, pa kar ni, ne, in pač zelo hitro se lahko zgodi, da pač ni, a ne, meni se recimo letos tako na začetku malo podrlo, pa pol nikakor nisem uspela sestaviti, kljub temu, da sem zadnji mesec in pol, bom rekla, že zelo dobro smučala, pa na tekmo nekako ni uspelo to dati. Tako da ne vem, verjetno možeš pač verjeti, da bo to enkrat uspelo, sigurno pa pač pridejo trenutki, ki si tako, joj, pač in najrajš ne bi več šel, ne. Poleg tega
tudi ta neuspeh vsi vidijo. Ne? Tako da nisi samo ti s sabo nezadovoljen, ampak moraš vsem razložiti, zakaj nisi šel v redu, zakaj nisi uspešen. Ja, ker se mi zdi največji problem, sej neuspehi tako v športu kot v življenju, takrat se mi zdi, da je najtežje verjetne. Pač, da si na pravi poti, da daš vse od sebe, da prej slej se bo obrano. Ne? Samo verjeti v tisto je pa, se mi zdi, najtežje. Ja. Ne? Jaz sicer nekako nijam nekih težav, da bi ful zgubila motivacijo v teh trenutkih, oziroma do zdaj nisem. Je pa tako, kdaj vseeno težko, tako tisto razočaranje na razočaranje, nekaj eno za drugim. In, ja, pol pač ne vem, moraš gledati naprej. In pač mislim, da dokler verjameš, da lahko obrneš, so možnosti. Nekaj enkrat tudi sam v bistvu nimaš več tega, da ne vidiš več, da bi lahko bilo boljš, pol verjetno. Da ni, ali kaj se mi. Prvi čas za premisliti. Ja. A mogoče kakšna oseba, ki se takrat zatečeš, verjetno tvoja ekipa, oziroma partner, mož? Ja, družina. Najbolj verjetno družina in Kris, tako k njim najbolj, tudi prijatelji v bistvu. Tako oni najbolj razumejo, no, kaj moram povedati, pa tudi ekipa konc koncu. No. Sicer mora biti takrat tudi ta prava ekipa, ne? Takrat vidiš, kjera je ta prava. Da niso tam samo zaradi rezultata, ja, da so tam zaradi tebe. Ja, ja. Kaj pa recimo v takih obdobjih kriticizem, se pravi, vemo, ste izpostavljeni medijem, jaz se sploh ne predstavljam, kako je, da moraš biti po slabi tekmi, če pole pred mikrofone. Ne? Prej si rekla sicer, da se kar dobro sooča s temi, se pravi, javnimi obveznostmi, oziroma, ko se temi reče, javno-medijske obveznosti. Ja. A je težko v takih obdobjih še poslušati medije oziroma... Pa tako, ja, nimam nikoli problema, bom reka, dati intervjuja, tudi reči, ok, ful sem razočarana, slabo sem smučala. To mi nikoli ni bil nek problem, tudi ne neki izdati svojih pričakovanj pred tekmo, ker se mi tako zdi, v bistvu so moja, najbolj bom jaz razočarana, sigurno ne boste bolj, čeprav se vam zdi navijač, da ste razočarani, ampak zagotovo sem jaz bolj, tako da s tem nikoli nisem imela nekih težav. Je pa recimo težko to, nekako vsi ti komentari, ki pridejo zraven in zakaj ti gre slabo, ne, taj je to boljš, ne, tako pač, no, mislim, če bi jaz vedela, kako to popraviti, čez noč bi, ne, ali pa, ja, in tako opaziš, da tudi ljudje, ne, tako je lepo videti zdaj, ne vem, pri nogometu, kaj se zdaj dogaja, ali pa odbojka, ali pa vsi te športi, kako v bistvu znamo stopiti skupaj in navijati za športnike, ko so dobri, zelo hitro znamo tu izkritizirati. Ne? In tudi v mojem primeru, bom rekla že samo nekaj, jaz sicer tistih komentarjev na vseh teh spletnih medijih ne gledam, ker pač bolj da ne, ampak pač že na Instagramu ali pa kje vidiš, ko ti kdo kaj napiše. Ne? In res tako v nekih ful težkih tekmah in pol dobiš tako neko sporočilo, ki ga žal ne moreš spregledati. Ne? Ne vem, kaj ti to delaš ali mislim, ful grdeno, se sploh ne bom govorila, ampak tako takrat se pa res tako vprašam, pač res se ti je zdelo, zdaj ti oseba, ne vem niti kdo si, ful primerno meni zdaj to napisati, ali pa, a se ti boljš počutiš s tem, tako to nikoli ne razumem, kaj te ljudje od tega imajo, ne, a se boljš počutijo, verjetno da ja, jaz upam, da se vsaj boljš počutijo, da se vsaj en boljš počuti takrat, ampak tako dosti krat moš to pol nekako, ne vem, pač dati na stran ti veš, to, za kaj delaš in tudi v bistvu ne biti pretirano navdušen na tistimi pozitivnimi komentarji od teh ljudi, ko si dober, ker so pač zelo začasni, ne, takrat je pač kuza piha veter, ne. Tako da, takrat se moraš res po mojem tako ful opret na svoje bližnje, na te, kar pač so s tabo vsemu in ja, težko je za nas, ker dosti krat v bistvu ne smeš v medije povedati enih stvari, ne, nekih stvari, ki niso ok, zaradi določenih stvari ne smeš izdati v medije in pol zgleda, da si ti za vse kriv, ampak tako nekako, ja, tako da vedno je tisto, kar vidi občinstvo, je del zgodbe, ne, in prehitro se dosti krat sodi, no, tako da jaz sem to se pač naučila sko šport, da tudi jaz, ko nekaj preberem, v nekomu sem vedno tako, ok, koliko je zdaj resnice, koliko pa ne, ne, kaj je zadi, tako da se mi zdi tako, da moraš se naučiti, da ne prehitro nekaj sklepaš, nekih zaključkov, ko nekomu nekaj slišiš, ali pa sam, ko nekoga gledaš na tekmi, ali pa tako. Ja, se to je večna tema, te socialne mreže, tu, kar si upajo ljudje napisati nekomu pod komentarje, pač, neverjetno. Tu nikomu ne bi
ti rekel neki tu free smoče, nekomu prijatelju, pa tako nekomu bližnjemu, ja. Ma še to po mojem ne. Pač, še to ne. Take komentare, kot dobiš, to je neverjetno. Kaj predvsem, a vidiš, verjetno imaš ful prijatelju iz drugih držav, kako so naši mediji slovenski v primerjavi z ostalimi, tako po kriticizmu oziroma tako, kadar ti ne gre slabo, ker vem, recimo, angleški mediji so poznani, da te ubijajo, sploh recimo nogomet in to, pa kakšne pivci in to te ubijajo, te pojejo. Ne. Kako so pa recimo naši? Ma, jaz mislim, da tudi už pri nas, da se kar tudi v tujini, no, da jim ne nač kaj prezanašajo. No, tako. Se v bistvu ne prav razumem, zakaj je temu tako, ali pa ko bi se dalo to obrniti, ampak jaz mislim, da je prva stvar je verjetno že tisti komentar na televiziji. Ne. Če te komentator vse usmeri v bolj pozitivno smer, je to že prva stvar, kako ljudje dojemajo. Ker hočeš, nočeš, ti ga poslušaš in en del njegovih komentarjev ostane v tvoji glavi. Tako je tle prva stvar. Treba pač razumeti, da mislim, na splošno ljudje, da pač športniki, ali pa tudi v bistvu na drugih področjih, a ne, ti želiš biti uspešen, vsak od nas si želi vsako tekmo zmagati, ne? In prvi vrsti razočaran si ti, ne? Tako da, zakaj zdaj nekomu, ko nekomu nekaj ni uspelo, mu še desetkrat poveja, da mu ni uspelo, sej že ve, ne? Pač, dej pomagi, dej pač neko spodbudo ali pa pač ne nač napisati, če pač nimaš nač pametnega za povedati, ne? Tako da, tle je res, ne vem, v bistvu sej pač nekako vsi opažamo te iste zadeve, pač treba se od tega distancirati, se pač zavedati, da to nač nekaj pomeni, čim manj brat to, ampak pride pa pač dan, ker na žalost je tudi to še dodatno malo uniči. Ja, verjamem. Hkrati te pa lahko tudi naredi bolj močnega, ne? Ja, sigurno, ne. Ta kriticizem, bolj ko gre skozi to, verjetno te malo... Verjetno se navadiš in pol mogoče kasneje v življenju ti je pol zaradi takih stvari ful lažje, ampak še zmeri se mi ne zdi, da je to neka, da bi rekel, ful dora faza, da moraš iti skozi, da še pol bolj čvrst, ne vem, malo nepotrebno. Se to je povsod v življenju, ne, pač ti se težke faze, ni šans, da pač želiš iti skozi, ja, ne. Ja, ampak poleg, ko greš skozi ne, pa vidi, da pač je za nekaj dobro, ne, da te malo okrepijo, te nadijo bolj močne. Mogoče, ja, moraš tako biti vedno nekaj pozitivnega, ker pač situacije take so in zdi, če nekaj pozitivnega vsaj daš ven, pol, okej. Ja. So bile vredne. Ej, ful dober pogovor, ful me veselilo, ful globok pogovor, tako da res hvala, da si se že teležila. Zdaj za konec imamo pa za vsakega gosta dve vprašanji, ki so direkt vezani na tematiko podcasta, se pravi benese, dobro počutje, kaj zate pomeni dobro počutje in trije na sveti za več dobro počutje. Ja, zame, v bistvu jaz se najboljše počutim, a ne, eno je ta, bom reka, fizični del, da res, da si zdrav, da čutiš, da je tvoje telo tako, ko si želiš, ma predvsem, da si srečen, pač tako, da imaš okoli sebe ljudi, da se v njihovi družbi dobro počutiš, da imaš v vsakem dnevu tako neko stvar, ki te razveseljuje, da si srečen in recimo jaz to dobro počutje nekako uspem kar tako držati in se mi zdi, pol tudi, če je kakšna stvar, ki te malo vrže stira, nekako v osnovi se zavedaš, da tiste glavne stvari so poštivanje, da imaš ljudi, ki te imajo radi, da si zdrav, da se dobro počutiš in da v bistvu prav resnega ti nič ne fali. No. Tako da to se mi najbolj tako zdi, bom reka, pomembno. Da pač skrbiš zase, da si vzameš tisti čas, ki ga rabiš in da, ja, da samo sam zase veš, kaj je zate dobro počutje. Ne, tako. Zdaj na sveti. Ja, mogoče prav to res, da si znaš vzeti čas zase, da si znaš vzeti čas za ljudi, ki ti dobro dosti pomenijo, oziroma v družbi, kogar se ti dobro počutiš in da mogoče tako malo odklopiš ta zunanji svet, ta pričakovanja, kaj je prav, kaj je narobe, ampak da nekako tako slediš temu svojemu občutku. No, top. Top. Evo, hvala ti še enkrat to pogovor, upam, da so tudi poslušalci, gledalci te spoznali v malo boljše, ne? Malo drugače, evo. Malo drugače, malo bolj na dolgo, ne? Ja. To je ta čar podcastov, ko lahko spoznaš gosta, ne? Če se opre. Tako da zdaj lahko še deliš, kje te ljudje spremljajo, oziroma kje si najbolj aktivna, kje lahko ostanejo s tabo na vezi, oziroma tako. Ja, v bistvu najbolj aktivna sem nekako na Instagramu, tudi na Facebooku, Ana Bucik Joga zdaj, tako da, ja, tam probam dati en del teh svojih treningov, en del svojega življenja gor, res je, da en delček, bom reka, tudi obdržim zase, ker se mi zdi to pomembno,
ampak sem pa vedno vesela, tako, če kdo pristopi do mene, če me kaj vpraša, če se hoče nekaj, ne vem, poslikati ali karkoli, vidim, da je dosti nerodno, bom rekla, da meni da pa kar neko dodatno energijo in zadovoljstvo, tako da če me kdorkoli, ki je sreča, lahko ne me pocuka, bom vesela. To pa lahko povem z prve roke, ker prej se nismo spoznali, potem smo se spoznali v trgovini, ne, in tudi jaz na začetku, veš, ono, pismo prije do tebe, neka slavna oseba, oziroma vrhunska športnica, sem bil ono, ono, tako, no, potem sem videl, kako si bila sproščena, kako si bila odprta, sem bil, ono, ja, tako da bi tudi jaz rekel, ne, ljudem, ne, pač ne te prestopijo, če te vidijo, ne, do tebe. Ja, tako je, zelo ful je lepo vidjeti, da te nekdo spremlja, neverjetno spoh v tem našem okolju, koliko je nekih pozitivnih komentarjev in mogoče jih v takih težjih obdobjih spoh še bolj rabiš, tako da ja, nekomu reči neko lepo besedo, zdaj sem, ali to meni, ali komorkoli drugemu je pač vedno dobrodošlo. Vse na socialnih je okej, okay, ne, samo če slišiš nekaj uživo, je pa je še, drugače, toliko, ja. Ja, še toliko bolj pomeni. Tako da. Top, evo, hvala ti še enkrat, hvala vsem za gledanje, poslušanje, upam, da vam je bil podcast zanimiv in se vidimo naslednjič. Hvala, čau. Čau, čau. Evo, smo. Cool. Aplavz smo dobili.